Network se mi zdi zelo dobra pobuda za industrijo, ker manjka nekih dobrih pogovorov na to temo, izmenjave izkušenj. Vsi smo nekako, v tako majhni državi smo vsi na svojem koncu zabubljeni in se zelo malo pogovarjamo. Zato vsako pobudo, v kateri lahko ljudje iz branže komunicirajo med sabo, izmenjujejo izkušnje, zelo, zelo pozdravljam. Tukaj le vidim, da se je nabral precej nekih kompetentnih ljudi, ki jih stvari zelo zanimajo. Jaz si želim, da bi bilo tega dialoga še več, da bi dejansko reševali probleme tudi na takih srečanjih, da nikogo ne bi bilo strah povedati, kje ima težave in kako jih lahko rešimo. Tako da network se mi zdi odlična priložnost za pogovor.